smo povabili danes Novo Ljubljansko banko, malinci.si, ličila.si, potem Štajerski avtodom in pa gospod Bojano Košnik. Ona se ukvarja z poslovnim bontonom in z protokolom. Pride pa tudi gospa Barbara Drnač, mislim, da njo bolj poznamo z televizije pa z medijev. Zdaj namen samega dogodka je, da se študentje izobražujejo na malo drugačen način, da spoznajo mogoče podjetja, ki jih mogoče na faksu mi ne spoznamo toliko. In pa ja, seveda dan žena je, ne? Da se tudi malo na to opozori, da se malo slavi to, zato tudi uspešne ženske okrogla miza na koncu, da to stilo zaključimo in se spomnimo še na žene. Mladim bi svetovala samo naj, za karkoli se odločijo, naj svojo odločitev pripeljejo do konca. Lahko, da odločitev ne bo prava, zaradi tega naj ne obupajo, nadaljujejo naj naprej, ampak nikoli naj ne mencajo in stojijo na mestu. Vedno se odločiti in si vzeti pot pod noge in početi nekaj, početi neprestano delati, ne stati in ne razmišljati, kako drugim gre dobro, meni pa slabo, vsak si naj poišče svojo pot. Ja, moja izkušnja je ta, da vsem študentom oziroma vsem bodočim podjetnikom ali pa študentom svetujem, da pojte na to pot podjetništva, v bistvu ne se bati, sprejmite odločitve, če imate neko dobro idejo, če verjamete v to idejo, jaz mislim, da je treba odujaniti in bo uspelo, vsekakor bo uspelo. Predvsem odločitev pa je vsakem posamezniku, ampak jaz, če bi šla še enkrat na to pot, bi še enkrat šla v podjetništvo. Leto šola je v bistvu namenjena se pravi približanju z študentom banko, kot tudi, da se mi povežemo z njimi. Se pravi njihove izkušnje, njihovo videnje, kaj je za njih banka, kako vidijo poslovanje, katere produkte bi bilo treba in v kakšni smeri razvijati. Kako oni to doživljajo. Recimo zdaj pa, da mi njim približamo poslovno okolje, nam je to zelo pomembno to, da jim pokažemo tudi, kako recimo neko poslovno okolje funkcionira, kaj pomeni banka, funkcioniranje v njej, kot tudi recimo, kar je povezano s samim poslovnim okoljem, recimo ali poslovno obnašanje oziroma nastopanje. In v bistvu nam je to dodana vrednost, se pravi naše povezovanje, mi imamo od njih, se pravi njihovo mnenje, kako oni stvari vidijo, medtem ko mi njim lahko približamo poslovne okolje in v bistvu združimo vse skupaj. Mislite, da je to dobro?